Lepo pozdravljeni vsi in dobrodošli v četrti epizodi BotCraft Recapa v tretji sezoni. Tokrat si bomo pogledali vse, kar smo BotCrafteri na serverju ustvarjali oktobra. Za več vsebin se ne pozabite naročiti na moj kanal, prav tako pa lajkajte video, če vam bo všeč in ga delite naprej. BotCraft članov, ki ta mesec niso nič gradili, v recapu ne bomo omenjali, najprej pa se osredotočimo na trgovinski otok in nove gradnje na njem. Tudi ta mesec so vse nove trgovine nastale v kompleksu GTC, od katerih sem prvo zgradil jaz, in sicer trgovino z Sea Lanterni v kleti GTC-ja, zaradi česar sem moral izkopati veliko kock, saj je bil celoten center postavljen na hrib. Zatem je Svas v zgornjem nadstropju GTC-ja postavil trgovino s svetlečim črnilom oziroma Glow Inkom, za kar je farmo Glow Squidov postavil že prejšnji mesec. Pri pregledu ostalih buildov na serverju bomo začeli s Swazom, ki je ta mesec gradil avtomatsko farmo volne na industrijski coni Global Worksa, tako da mu mašina avtomatsko striže ovce, ko jim zraste volna. Tamli je ta mesec na isti industrijski coni zgradil pol avtomatsko farmo želu, oziroma natančneje želvih jajc. Vse, kar rabi storiti, je želve nahraniti z morsko travo, za ostalo pa farma poskrbi sama. Veliko mi je tudi pomagal pri mojih gradbenih podvigih. Sam sem ta mesec na BotCraftu zgradil veliko piglin menjalnico pod mojo gold farmo v Netherju, kjer s piglini trgujem za zelo uporabne materiale, kot so quartz, blackstone in crying obsidian. Zanjo sem porabil kar precej časa, saj je pridobivanje piglinov kar zamudno delo, v procesu pa sem enkrat tudi umrl in izgubil kar 600 levelov. K sreči sem jih večino pridobil nazaj, izgubil pa nisem niti nobene opreme. Lotil sem se velikih terraformacij okoli moje začetne baze in zemljo vred zravnal goro veliko kar 100.000 kock, da se bom lahko lotil gradnje svoje glavne baze. Ker sem med trgovanjem s piglini ugotovil, da sami ne bodo dovolj velik vir kvorca, ki ga potrebujem, sem v hribu za mojo bazo močno povečal tudi villager trader in dodal nov prostor poln stone masonov, ki za emeralde menjajo kocke kvorca. Smo pa imeli poleg tega vsi člani Global Worksa ta mesec tudi sestanek, kjer smo si razdelili profite naših trgovin v GTC-ju in se pogovorili o prihodnjih skupnih projektih. Glede na to, da ostali BotCrafteri ta mesec niso bili aktivni, jim pejte pod kak video v komentarji napisati tisti klasični kdaj bo BotCraft komentar, pa da vidimo, če jih bo to kaj spodbudilo k igranju. Drugače pa bomo tukaj danes zaključili z epizodo recapa. Če vam je bil video všeč, se ne pozabite naročiti na kanal in stisnite like. Se vidimo prihodnjič in uživajte!